Servus vsi, dobrodošli v novo video. Danes evo smo že v najbolj zarustanem avtu, ki ga lahko kadarkoli, kjerkoli vidite. To je en star Chevrolet, s katerim se mi peljemo na našo farmo. Tole je nadaljevanje jugoslovanskih traktorjev, s tem, da zdaj nismo več v leto 1980, ampak smo šli nazaj v leto 1900, približno plus minus se nima veze. V glavnem, če ste novi, se ne pozabite naročiti, stisnite like in sharite tale video, da bo performo tako dobro kot prejšen. Zdaj, ne vem, koliko lahko gremo še v farming simulatorju bolj nazaj v času, ampak lej, dajmo si spet postaviti cilj 800 lajkov, pa bomo probali narediti še kaj, če bo možno. Zdaj pa tule nekje bi mogel jaz zaviti na svojo farmo, z nami so danes že od začetka, ne bodo samo na koncu imeli svojega posebnega segmenta, ampak se z mano bodo že od začetka trije opasni farmeri, ki mi bodo pomagali, isti zasedba kot prejšnjič, oziroma ne morem reči ista, ja, ker imajo drugačna imena, bomo zelo točno videli, koga imamo v mislih. In tale avto za svojo starost pa trenutno stanje ga kar piči. In evo, mi smo že tule na naši farmi, živimo v Brunarci, imamo samo dve mali hiški. Oni so se pa očitno že napokali vsi v bajto. Kje je Marjanca? Kje vidu Marjanco? Marjanca je na dopustu po mojem, čeprav takrat še ni bilo dopusta. Se nima veze, danes so z mano Josip, Viktor in pa Anton drugi. Tako da ja, zdaj bomo začeli. Prvo bomo mesto nabavili na malo traktorjev, pa bomo pa začeli farmat. Treba je požeti, tamle imamo... Vi se lahko cel peljete en krok s tati mojim avtičem, res je en jajc. Zdaj pa ta čas bom pa jaz nabavil naše traktorje danes, tako smo to naredili zanj. Začeli bomo z Porschejem, ki ima 14 kojev, ja, ne, malo več bomo dali. Porschejem? 50 kojev, 4 cilindrski, pazi, to je že ne, ker opasen. Vse ostalo bomo pustili isto, tole bo stalo 12 jurjev. Vidite, danes imamo samo 120 000 evrov na voljo. Samo v teh časih 120 jurji kupiš celo Jugoslavijo in... Kaj, to še ni bilo Jugoslavije takrat. Potem ta drug traktor, ki ga bo pač vozil en od nas, bo malo sva slabši. Mislim, da sem zdaj kupil kar najmočnejšega, ta prvo. In to je Oliver HG. Samo bomo dali tudi malo jači engine. Oliver Dragojevič. Za kar različni engine ne zviša kojev. Ja, anyway, tole bom kupil za 3 urje, to bo neuporabno, že vidim. Kaj je to, lega? Kake maline? Maline? Bom uporabil maline za 5000 evrov in eden bom imel 30 coinskega lizarda, ki je tudi jajc. Ampak lej, takrat so take traktore vozili, kaj češ, avto že imamo, kombajn bo šele opasen, zdaj da vam kombajn pokažem. Če ste že na trgovini, boste videli, ne? Tale kombajn stane samo 1900 evrov. Pa imaš 4, samo z ne vem, ki je nastavek za ta kombajn, ne pomeni ga moni še kupiti. Ko je to? To je vlak, ne kombajn. Ja, nekaj takega, čak da zdaj najdem header za to zadevo. Pa kdo je ograjo kle nastavil? O, 6-metrski nastavek ima toti jajc. Opa, to je neverjetno. Potem takole lepo 4-kubično parkoljco, isto kot zadnjič. Te to mi jaz perklopil. Ajde, Josip. Imaš sam eno priložnost, v drugi priložnosti se v gulagu znajdeš. A lahko iz tega ta mičkanga vozim? Čekaj, en kultivator vam bom še dal. Taki, Josip. Prav, to so res take opasne mašine, da kar kaj. Pa še eno sejalnico bomo tudi vzeli danes. Ki je kakva siva farba. Tale Porsche, o, sem že mislil, da gre v Rikac. Pa še sejalnico, pa še ene semej nam še nam dobavo. Lega, Anton. Jaz vozim poganjalčka. Pa ste pa zdaj meni pustili tule, neč. Sejalnico lahko je. Ej, kdo pa ni vzel, zakaj niste vzeli co priključka za kombajn, halu? Ja, jaz ne moram, moj traktor nima konjev. Okej, da jaz sem pa zdaj tega lizarda spravil v furo. Meni se auspuh trese, kot da je moj zadnji na svetu. Ti vsaj imaš auspuh, jaz ga nimam. Leko mi ni obrnal traktorja, celo dela tole, opa, to je opasno, ej. Open cover. Zdaj pa mi gremo s totim jajca, ne? A jaz bom tudi seko, tako vidi, to ni fair. Lega srne, bomo golaš kuhalo. O, ej, a veš, kaj sem pa pozabil nam nabaviti, to bo šel en iskat. En bo šel iskat vile, ker ima pa kosilnico, bom tudi še kupil. Imamo kosilnico, ampak danes ne bomo nič pobirali tak z kakimi nakladalkami, danes bomo pobirali to z vilami, pa grablami, no grabli nimamo sicer, dobro. Aho! Kaj? A prv me duš, Melona, kaj to počeš? O, Marija, men bo traktor crknu tule po bregu gor. Ne podcenjujem moči, osla. Tole je pa hujško, da bi gledal butic in butic. Vleci, lizard, vleci! Ti, lega, razbil si mu haubo tudi tjele. Malina je najmočnejši traktor, dej vzem kombajn. Ja, no sej, zato ga bo pa furil Viktor. Ne, jaz ga bom furil, no dej, ali pa pet po kombajn, po nastavk. Gospod najjači je ikvercer. Povejte. Ta ena dvosna, prikoljca. A za parkirat? Izvolite. Zakaj je kle parnik, Adolf?
Kaki parnik. Lej se vržeš oglje in pol radi. Evo Josip, dvoosna parkolca parkirana. Adolf, čestitam. Zdaj pa bomo mi začeli delat, ne? Zdaj bomo malo preskipali denga oktobra, zato da bomo sploh lahko poželi teti sojo. Po pa, ta cet pa lahko gremo kosit. Kaj je to, magnetna, kaj? Ne, ne, po moje moraš prepelat kombajn pa zapasat zraven. Prepelaj parnik nazaj. Ne, ne, počak, jo, ej, ti kaj si, Viktor, stani, čak. Tole mi co peli, a ti ladam na haubo. Na, pelaj! Viktor! Stari moj, takrat še niso vedeli, kaj je to traktor, takrat so rekli vlak. Jaz sem naredil helikopter. What? Človeka delaš? Je letim, a ni očitno. Kdo to zelen traktor, čak čeprav nima nobenega koja, olega, akumulator mu tule zun gleda. Do štukanje. Jaz bomo zdaj šli prespati do oktobra. Zdaj pa en bo žel, en bo prazno, drug bo kusil, tretji bo že varal zada. Bomo še pa posadili pšenico not za naslednji let, zato da bo Jožica imela kaj za srpom, za... Čim? Srbom. Kjerim srbom? A je to že zrejlo? Ja, je, to, daj mi malino. Jaz gremno malino, pa bom šel žet. Bej šun, tajfl. Jaz sam vprašanje, če to se lahko na malino preklop. Pam ta gre za to kolo. 1 hour later. Pa F11 ta left van. Čak, pust premir. To! Zdaj pa tak, ti kupim zgrabljalnik, pa še eno tato za to, da boš pol nalagal, ok? Tako. Ampak nalagal boš pa z... Vilami. Ja, zdaj pa ne bo več cilj 40 jurjev. Au, to ta lokomotiva, pa nima premz. Ok, čakaj, kaj lahko zdaj delam poleg kaosa? Ja, lahko greš kar uarat za mano. Opa, to dela, to dela! Pazi to, ej! Ti samo jedi obranat. Jaz sem kupil stare brane. A ja, to polje, jaz sem hotel travo obranat. To pa ne gre. Za koga je to tako malo na uro? Ja, čak malc, pa ja leta 1900. Tri brzine imaš. Se ti je rekel, počasna, bolj počasna, pa rekverc. Tale malina žge, lega, 10 na uro, nič ne moreš. Važno. Alo, Adolfe, jaz prihajam. Dej pipco ven! Pa pipca je skozi zun, kaj misliš, da to ima hidrauliko, da mu pipco je step? Če to ti vlak ima svoj tank za dizel, zato da sploh dela. Tu takrat še niso vedeli, kaj je kardan. A ja, jaz men stisnat, da tole začne delat. Ajo, kis, takrat ni bilo neč automatsko. Ajde, Adolf. Viktor, kje si? Stop. Kaj stop, ti stop. To boš mogel pelat, zdaj živeš, na. Tega. Ja no, pjelaj, sej nam zdolj, pa kam zavijaš ti? Jaz sem polno. Ja okej, pjelaj nekam, pogledaj, ki je dobra cena, če sploh je, ki je cena. Na, lahko malo zamejamo, bo šel še kjer drug žet, bom šel jaz malo tamle z sestravo ukvarjat. Gdje mi je žet? Kak pa toto kurvla, ta. Da mi ne o tale traktor sam eksplodiral. Stari, daj ti me z tega Porscheja, da pa s tem pjelaj, ej, to ti je, veš kak ga potegne. Toto vleče ko zajc. Koliko kojo ima on tvoje traktorčič? To niso kojni, to so osli, ej. Še to ne, po moje mene suhe krave. Viktor, jaz bi rabil parkolco. 8 jurja, idemo. Tole, dok pride v rekverc, lega, to se jaz že v penzijo grem. Ja, bi mi kdo posodil kak boljši traktor, ko pa tate jajc. Ja, prijem okoli pa. Opa, Oliver je najjači, stari moj, to se ne primerja z unim jajcom. Stari, pa tale Oliver vleče to v brek 25 ko nič. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, right round. Ubajte mi nijo, moja elektrika. Elektrika? Kako ti si vesel? Čakaj, me jaz malo nazaj. Sam sprazni. A sam tek maš? Ja, 500. To za en prdec ni. Ko me spet ruknalo? Viktor bo zdaj let narda stavu. Ej, kaj je še ful trave za pobrat, drgač? Ja, se vem, začni pobirat, sem jaz imam parkolce, se polno, sem ima pol v obej parkolci nabasali. Daj sprazen nadvel, da prijemo do 30 jurjev. Ja, se bom seba zelo 30 jurjev, sem videl še ne veta. Kazi zdaj to. Zdaj bo pa stric Adolf zrihtil, da bo. Ej, je bela, no. 17 evrov. Dejmo Antona prodat, bomo zihar dobili še ene 5 evrov zraven. Ej, bom jaz zašel za Porschejem, ko je malo jači, bom šel sadit. Kaj je, Viktor? Kaj greš počasi, ha? Dej, drž se, jo, kreten, drž se po cesti! Pa kom si ti zdaj zavil, majko božjo? Najdu sem vilce. Okej. Okay. Bum, lopelač. Kaj so še zdaj moje vile? Pa kaj, jaz sem eno vilo, kle, kaj to? Daj v rekverc, Adolf. A tukaj je bila moja vila. Nasjona prezegninač tilko lopatka. Dvižne važlaš se čazje jaci svi kem. O, pa je zetna v slabo darlo. Pa prebral sem ga piše na tudi sejalnici, ali karkoli je to. Josip, kaj stojiš, kaj gledaš luft? Ajde, Porsche vleči, zdaj vleči, malo više obrotev treba dati. Dalo na nižjo brzino, pa bomo malo više obrotev imeli.
Kaj je to, moj gre bolj kot pa tvoj? Skoro je že pa pol tanka, lega, tanka kot tank. Jaz bom šel na malco. A še? Ne, pet bolj manj iz traktora, če greš na malco. Pač čudzujne se je, ano. Ne noter svinjati po kabini. Ko da ima kabino traktor? Nekaj se je zgodil, čaki. Dej pusta mi je re... Ti mat... Zakaj si zdaj moja vilo prodal ti, Anton, tele? Ko je bilo spet? Je prodal vse vile, zdaj ti ne morem pomagati, zdaj sam delo. A jaz se bojem po novo vilo, bom že neter v pretlažnih nekak strpal. Pripelje me zdaj dve vile na haubi. Zdaj zgleda tudi moj hroščko neka žuža. Kaka žuža? Ne, duj ste padle, paj, ko, ne, kam je to šlo? Na hit prednjo se jaz skup pade dol, evo. Pa da je, no, Adolf. Pa če imamo vile, sem prepelo. Drugaj zdaj, če prodamo vse vile, imamo točno 30 tirov. Ti imaš še eno vilo, ti ne Viktor, oni, to drugi, ko si? Jaz sedim. A, ti sediš naprej, a, v redu. Kje so še vile? Vile so kar fajna zadeva, taka zanimiva, no. Samo, da bi pomogel kubrat za ene 10 krav tega, ali... Opa ne. Kar pele, pa smo ferti, kar lahko pustimo. Ko je, te da trao, se bo posušila. Zdaj grem pa jaz pogledat, kaj te Josip riše po polu. Ne, se Josip ne riše več, zdaj jaz rišem. Kaj da, hel je to Josip bilo? Ta prvo mišljenje je bilo joj, in sem robil brno j, in sem hodil l napisat, pa ni ratalo. O Marija, najboljši del opreme je avto, čeprav je najbolj zarustan. Let's go, zdaj pa rabite vsi narediti to, kar sem jaz kaj napisal. Čakaj, bom jaz malo zoomiral ven, da se vidi, kaj si napisal. Naročite se vsi, ko gledate. Na vse naše kanale, vse bodo v opisu. Rač niste vedeli, Josip ima svoj kanal, na katerem igra Fortnite. Ja. V letu 1900 da igraš Fortnite na mikrovalovni pečici. Ok, to je bilo to za danes. Ne se pozabiti vsi naročiti to, kaj tule tudi na ekranu, tudi kaj smo tako lepo na polje napisali sub, da se naročite na mene in ostalih linki v kanali bodo v opisu. Zdaj bi pa jaz mogel sam še te gospode, če ne spet so nekam spezili, mislim, kak jim to uspe? O ne, kaj je to? Jihaa! Jihaa!